Hej, jaz sem Ana in dobrodošli v moji praznični Guda Fooda kuhinji. Slastni piškoti nikoli ne gredo iz mode, ampak danes je božič, v teh piškotih je med, zato sem jih poimenovala božična zmeda. Božiček pa ni edini, ki nosi darila. Poglej video do konca, pa ti povem, kako lahko osvojiš Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Dokler bo december, bodo tole perfektni božični piškoti. Takoj z januarjem se bodo pač spremenili v čist navadne, ful dobre kekse. Recept je ful preprost, začnimo. Sestavine! Pa začnimo! Potrebujemo kar veliko posodo in v njo najprej damo 100 g zmehčanega masla, 100 g mandljevega masla in 30 g kokosovega olja. To mešamo toliko časa, da nastane kremasta zmes. Zdaj pa dodamo še žličko cimeta, 25 g medu, 40 g rjavega sladkorja in spet fajn premešamo. Preden zraven stresemo še pirino moko in pecilni prašek, ju takole zmešamo. Potrebujemo 210 g moke in žličko pecilnega praška. Zdaj pa lahko vse skupaj primešamo k masi za piškote. Če je masa presuha, ji lahko dodamo še malo maščobe. In imamo maso. Zdaj lahko naredimo kroglice. Pazimo samo, da niso nogometne žoge in malo večje od fernikol. Medtem, ko polagamo kroglice na pekač, samo pazimo, da niso preveč skupaj. Zdaj pa jih takole z dlanjo ali s kozarcem sploščimo. Wow! Smo že pripravljeni za pečico. Božična zmeda se peče 12 minut na 160 stopinj Celzija. Ta čas bom pa jaz svojo kuhinjo malo božično okrasila. Minut hitro mine, a ne? Preden kekse nastavimo božičko, potrebujemo še preliv. V 50 g stopljenega kokosovega olja umešamo 2 žlici javorjevega siropa in 45 g kakava v prahu. Lahko se zgodi, da bo zmes pregosta ali preredka. Samo zapolni si tole. Rečiš z oljem, gosti s kakavom. Preliv je končan, zdaj ga takole nadevamo po pečenih piškotih, za piko na i pa jih še posujemo s koščki nesoljenih pistacij in osušenimi semeni granatnega jabolka. Tole načeloma lahko že postrežemo gostom, ampak predlagam, da jih najprej malo poskusimo. Ziher je ziher. Napiši spodaj v komentar, koliko takšnih piškotov se ti zdi, da lahko poješ. Dodaj hashtag sladki petek in tadam, si v žrebanju za Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Hello, darling, this is Louis, darling, it's... Tole je bil zadnji letošnji Guda Fooda recept, ampak naslednje leto prihajajo novi. Tako da ne pozabi na like in na subscribe gumbek tamle. Podaj! Adio leto 2020, mislim, da te nihče ne bo pogrešal. Se vidimo naslednje leto. Čau, lepe praznike!